Spoštovane krajanke, spoštovani krajani, krajevne skupnosti Zabukovje letos praznujemo krajevni praznik, deveto leto zapored, na dan zavetnika svetega Lenarta. A zaradi razmer, ki so nam vsem znane, se ne bomo srečali v dvorani večnamenskega doma Zabukovje, ki letos praznuje deseto obletnico. Temveč vam sporočam v krajši obliki, kako so se odvijala dela v naši skupnosti. Že v februarju smo v Stržišču zgradili nov most, v mesecu marcu pa se je vse ustavilo. Po preklicu pandemije v mesecu maju pa smo štartali s polno močjo in izvedli še ostale projekte. To sredo, 4. novembra, smo asfaltirali 800 metrov na odseku Srbotno. Ostala sta še dva manjša projekta in čakamo na asfaltacijo v tem mesecu. S tem smo letos uspešno realizirali pet posodobitev javnih poti. Seveda pa se moram zahvaliti krajankam in krajanom, da so pripravili zemeljska dela na svoje stroške, in to je odraz dobrega sodelovanja v krajevni skupnosti. Zdaj pa še par besed namenjam in iskrene čestitke vsem društvom, želim jim veliko uspehov, največ pozdravja in se zahvaljujem za uspešno sodelovanje. Svetnicam in svetnikom Zabukovje pa hvala za lepo sodelovanje in razumevanje, da naše seje potekajo v mirnem vzdušju. Še enkrat iskrene čestitke ob prazniku krajevne skupnosti Zabukovje. Ostanite zdravi!